imamo dobre rezultate i šport na koncu se gleda samo rezultat. In kaj je pomembno, ne, ko slišim, ko berem časopis ali ko berem vse komentare na Instagram, Facebook, ne, in ko poslušam na radio, kaj se dogaja, kaj, ker pri športu en dan ti si najboljši, drugi dan ti si najslabši. In zato takrat mi moramo vedeti, kdo smo mi ali kdo sem jaz. Ne? Ker takrat, ko zmagam, takrat, ko zabijam gol, ne, drugi dan vsi govori, Marko Tavares, legenda Maribor, spet je reševal enka Maribor. In takrat ne smem se dvigni, ne smem se počutiti več kot drugi. Ko ostali, ker šport, moj šport, nogomet je ekipni šport. Jaz rabim cel ekipo, jaz rabim golman, jaz rabim obrambi igralce, jaz rabim vezni igralce, da prepelje žogo do mene. In tudi obratno, takrat, ko gre vse narobe, ko ne zabijam go, ko sem falo 11 metrov, penal. O, Tavares ni dobro, Tavares je star, Tavares ne morem več, Tavares. In potem vse negativno. In takrat ne smem dati glava dol, ki jaz vem, kdo sem jaz. Vem, da delam, vem, da vsak dan treniram, da se pazim, vem, kdo sem jaz. Ni je bil penal, ki bo meni spremenil. Moj karakter, moje življenje, ni bil golo, ki bo spremenil moj karakter, moje življenje. Jaz vem, da sem dober nogometaš, vem, da delam in vem, da za naprej, če bom delal naprej, jaz bom boljši in bom pomagal ekipo, da imamo boljši rezultat.